Glede te osebnosti, kako se ti zdi, ali pa katere vrednote se ti zdi, da ustvarijo tako najbolj funkcionalno osebnost v tem svetu zdaj? No? Ampak sej ni tako specifično za ta čas, po mojem, so kakšne vrednote take brezčasne. Ampak tako, kaj ponavadi rečeš študentom Ja, glede nekatere tega? vrednote so res brezčasne, nekatere so zelo pogojene z okoljem, časom. Študentom, recimo, če sem zdaj bolj konkreten, ne pravnim študentom, študentom prava, običajno rečem tako: v svojem poklicu morate najti tudi veselje. Če ne bo neke radosti, nekega veselja, vsaj do dela tega poklica, ker noben poklic ni samo prijeten, ne, so tudi napori, nek balast in podobno. Potem boste zjutraj, ko se boste zbudili, pomislili najprej na to, kako vam bo hudo, ko boste šli za 8 ali več ur v službo. Človek tako na nek način, če malo tako bi rekel, bi preprosto rečem, lahko z leti postane zrel za psihoterapeuta, ne, ali psihiatra, ker v bistvu najhujše je, če moraš vedno znova iti v službo, na delo, z nekim strahom, da bodi si ne znaš dovolj, da boš imel težave na tem področju, bodi si ti je stvar neprijetna, zoprna, te ne veseli. Se pravi, pravim mladim, ne, vedno poiščite nekaj v poklicu, za katerega se pripravljate, kar vas bo veselilo. Če vas nič ne veseli, potem iščite drug poklic, ne. Morate si vzeti pa čas, da ga spoznate, ne kar v 2 dnevih se odločiti. Druga stvar je pa ta, ki jim tudi povem, ne, kar na tale način jim rečem ponavadi, kdaj boste recimo najraje se odzvali na nek poziv. Naprimer, da se rečem, naj nekdo stopi pred vse ostale študente in zapoje pesem. Kdo bo najlažje se odzval temu? Je tisti, ki ima posluh, ki odlično poje, ki je v tem dober. In isto je v poklicu, če si dober, potem ti to olajša marsikaj. Ne? In nazadnje tudi uresničiš neke karierne cilje, lahko, skratka, splača se biti odgovoren pri delu, prizadeven, se pravi imeti neko disciplino, vlagati nek napor, to, kar je pravzaprav naporno, kar ni prijetno, ampak skozi napor se potem rodi nek rezultat. Razen, če si izjemen talent, ampak še talent pravzaprav je pa na nek drug način odgovoren, da naredi nek napor, ker je pa poklican za nek višji cilj. Ne? Se pravi, če nekdo glasbeni talent, bi bilo res škoda, da bi rekel, tako sem talentiran, bom zdaj z lahkoto igral enostavne stvari ali pa pel. Ne? Od njega pričakujemo več. Se pravi, v življenju moramo vlagati nek napor, to pa vleče za seboj neko samodisciplino in občutek odgovornosti do drugih, ker pravzaprav večina stvari, ki jih delamo poklicno, pa tudi doma v družini, a ne, delamo tudi za druge ali pa predvsem za druge. Tako da, ja, in te vrednote, ne, ki se zdaj iz tega, kar sem govoril, vidijo, ne, so zagotovo neka, kako bi rekel, neko spoštovanje sočloveka in sveta. Ker če ti ne spoštuješ drugih, pa tudi sveta, bi rekel, narave, od rastline do živali in podobno, potem do tega ne boš imel odgovornega odnosa. Potem boš samo nastopal tako, da boš izpadel dobro, da boš dosegel nekaj zase, za svoj interes, za svoje užitke, karkoli. V resnici je pa pomembno, ne? In to je manj v navezavi na to, ko sva se v najni predhodni komunikaciji pogovarjala, ko si mi neko vprašanje navrgu, ne, kaj pa je to dobro, ne? V bistvu je to dobro. Namreč, kaj je dobro, je stvar, ki jo filozofi že od Platona, Aristotela naprej premlevajo, pa že prej in tudi kasneje jo bodo. Ne. Pa vendar, ne, seveda, kaj je dobro, kaj je prav, kaj je tudi pravično, to ima toliko obrazov kot je ljudi. Vsak ima nek svoj pogled na to. Ne. Ampak moj pogled, ne, v osnovi zelo preprost, dobro, delaš dobro, živiš, če pomagaš drugim. Če storiš nekaj za soljudi, če pomagaš tudi naravi, bi rekel, v tem vesolju, da nekaj oddaš od sebe, kar koristi, kar je smiselno. Ne samo, da jemlješ. Seveda moraš na neki točki imati, zato da se učiš, da se okrepiš, tudi sam moraš biti sposoben dajati, ampak zelo enostavno bi rekel, da to je neka zelo pomembna vrednota, ki pa potegne za sabo seveda potem odgovornost, spoštovanje in seveda takšne zadeve, ki so univerzalne, ki so onkraj časa in prostora, pravzaprav v vsaki družbi pomembne. In katerakoli družba pri teh vrlinah ali vrednotah pade, takrat se začnejo konflikti, spopadi, tudi vojne, bi rekel, same nezdrave zadeve.
Je glede tega dobrega, ne? To je neka taka tematika, ki jo doskrat na tej vdaji obravnavamo, ne? Oziroma filozofiramo o njej. Rekel si, dobro je pomagati sočloveku pa spoštovati vse, kar zaznavam v svoji zavesti. Ampak zakaj bi rekel, da je to dobro? A je to dobro zame, da to delam? Tudi. Tudi, zakaj? Ampak ne za tisti del tebe ali mene, ne, ki ga imenujemo ali pa ga imenujejo duhovne vede ego. Ne. Torej ta navidezni jaz. Ne. Če mi krepimo ta naš občutek pomembnosti, občutek zadovoljstva, ki je zgolj materialni ali psihološko miljiv, krepimo svoj ego. V tem smislu seveda tudi to moramo početi do neke mere. Ego je smiselen, ker nas na nek način vodi skozi to življenje. Ampak zato, da naredimo nekaj več od tega, moramo pa pravzaprav biti nesebični. Ne, tudi ljubezen pravzaprav, kateri tako radi ljudje danes govorimo, univerzalni ljubezni in podobno, kot nekem idealu, jasno, da smo daleč od njega ljudje, saj večina, je pravzaprav dajanje, to je predajanje. Ne. Takrat, ko greš preko sebe, ko pravzaprav te malo boli, ko moraš nekaj storiti za drugega. Ampak boli ta del, ego. Tako je. Ne. Ko boli, tako dobro se rekel, ne. Ko boli ta ego, ne. Ko pravzaprav se malce bi rekel, žrtvuješ. Ne. Sprejmeš kakšen udarec ali pa daš nekaj, kar ti je ljubo, pa kljub temu daš nekomu drugemu, ki tisti moment mogoče bolj potrebuje, takrat zares delaš dobro. Ne. To je prava, bi rekel, dobrodelnost. Tista, ki je zgolj navidezna, ne, je pač takšna. Ne. Nekdo, ki da nekaj, česar ima v obilju in tega nikakor ne pogreša, kar lahko to da. Pa bodi se to, to na sveti, bodi si je to denar, bodi si je nek predmet. Je sicer storil nekaj morda, kar drugemu koristi, ampak za sebe pa ni storil tistega, ne, da bi pravzaprav se nečemu odrekel v korist tega sveta, tega kozmosa. In v bistvu s tem, ko se odrečemo nečemu, ne, za drugega, za svet okoli nas, se zlivamo s tem. Ne. Mi postajamo bližji z vsem tem. Se temu bolj približamo. Takrat se naš ego manjša, mi se pa bolj poistovečamo, a se tega zavedamo, ali ne, ne? S kozmosom, z naravo, z božjim stvarstvom, kakorkoli temu reče, dorkoli, ne. Tako da, se pravim, da se veliko na to povedati, kaj je ideja dobrega, ne, filozofsko, duhovno in to, ampak človek mora na koncu nekaj narediti v življenju, nekaj početi, ne. In če se želi orientirati, potem bom rekel, je to eno tako, en tako orientir. Jaz se spomnim, da je Mahatma Gandhi nekoč rekel, ne, za mene je on velik vzornik pravzaprav v nekem smislu življenjskem. Ne. Je rekel, da življenje nima nobenega smisla, če ne delamo dobro za druge. Ko sem to misel prvič prebral, ne, sem jo povezal z nekaterimi drugimi iz evropske filozofije, svetovne dediščine, mislim, se mi zdela takšna, res dobra, no, na nek način sem jo ohranil spominjanje, danes pač posredujem na ta način naprej, če koga zanima. Ne, zelo lepo, zelo lepo. Nisem pričakoval, da bo to hitro šla na te univerzalne, zelo pomembne tematike, no, ali pa tematiko, ki je ljubezana, ne, ki se čez zgodovino, čez najrazličnejše zgodbe, prav to, o čemer si govoril, pojavlja znova in znova, ne, sej, jaz ni tok dolg časa, kot jaz te stvari mal analiziram pa raziskujem, ne? Ampak vedno bolj se mi zdi, kako so vse te zgodbe isto stvar napadajo. Ne? V to odrekanje tega, kar ego misli, da je pomembno za njega. Ne? In do tega pač pol prej je neka ljubezana. Ne? Sploh ta Jezusova zgodba, ne, do katere sem kot mlad fanta, ne, prvo nekak stik imel s tema. Ne. Potem sem pa videl, da so mogoče vse ostale zgodbe, katere so me pol začele zanimati, vzhodnjaške, ne, da isto stvar napada. Ne. In to je zelo zanimivo, ne, da lahko rečemo, da je neka taka univerzalna zgodba, čez katero gre mogoče vsak človek v svojem življenju. Ne. Da v bistvu najprej ego za sebe grabi, ne, brez nekih limitov, potem pa mu vesolje postavi nek limit skozi bolečino, ne? In potem vidiš, da to ni prava pot, ne? In potem greš iskat nazaj. Ne? Tako zelo, zelo zanimivo. Ne?
Ja, se mi zdi, da si kar dobro to povedal, res.